Kriminalisti sektorja kriminalistične policije Policijske uprave Maribor smo v začetku leta 2019 na območju Maribora zaznali izvrševanje kaznivih dejanj neupravičene proizvodnje in prometa s prepovedanimi drogami, nedovoljenimi snovmi v športu in predhodnimi sestavinami za izdelavo prepovedanih drog po 186. členu kazenskega zakonika. Dejanja sta bila osumljena dva polnoletna moška, stanujoča v Mariboru. Z nadaljnjim zbiranjem obvestil in izvajanjem prikritih preiskovalnih ukrepov na podlagi odredb okrožnega državnega tožilstva in okrožnega sodišča v Mariboru smo ugotovili, da sta ta dva osumljenca na območju Maribora organizirala mrežo preprodajalcev prepovedanih drog, ki so pri tako imenovani ulični preprodaji večjemu številu kupcev iz območja Maribora in okolice prodajali prepovedano drogo kokain, konopljo in ekstazi. V tej hudodelski združbi so bile vloge natančno razdeljene, in sicer sta vodji hudodelske združbe v Mariboru od dobavitelja iz okolice Maribora in dveh dobaviteljev iz Ljubljane nabavljala večje količine prepovedane droge, ki sta v nadaljno preprodajo posredovala drugim osumljencem, ti pa so jo po njunih navodilih v manjših količinah prodajali naprej večjemu številu kupca. V času kriminalistične preiskave, ki je trajala že od začetka leta 2019, je bilo skupno zaseženo 1,4 kg prepovedane droge kokain in 120 g prepovedane droge konoplja. Osumljenci so si z očitanimi kaznivimi dejanji pridobili protipravno premožensko korist v višini najmanj 67 tisoč evrov. Kriminalisti sektorjev kriminalistične policije, Policijske uprave Maribor in Ljubljana ter Generalne policijske uprave smo 15.12.2020 izvedli zaključno akcijo, v kateri smo 11 osumljencem odzeli prostost in jim odredili pridržanje. V okviru zaključne akcije je bilo na podlagi odredb okrožnega sodišča v Mariboru opravljenih 9 sklopov hišnih preiskav, pri katerih je bilo osumljencem zaseženo skupno 330 g prepovedane droge kokain, 140 g prepovedane droge konoplje, 17 tisoč evrov gotovine, hladno orožje in različni pripomočki namenjeni za preprodajo prepovedanih drog. S prodajo teh na hišnih preiskavah zaseženih predmetov, predvsem droge, bi si osumljenci pridobili še dodatno premožensko korist v višini okoli 34 tisoč evrov, upoštevajoč, da bi na črnem trgu za 1 gram prepovedane droge konoplje prejeli okoli 10 evrov in za 1 gram kokaina okoli 100 evrov. Med hišno preiskavo pri enem izmed osumljencev v okolici Maribora smo zasegli tudi več kot 600 kg rezanega tobaka. V tej zvezi kriminalisti sektorja kriminalistične policije Policijske uprave Maribor skupaj z delavci finančnega urada Maribor nadaljujemo zbiranjem obvestil zaradi suma storitve kaznivega dejanja davčne zatajitve po 249. členu kazenskega zakonika oziroma kaznivega dejanja tihotapstva po 250. členu istega zakona. Zoper 13 osumljencev je bila na okrožno državno tožilstvo v Mariboru podana kazenska ovadba zaradi utemeljenega suma storitve najmanj 29 kaznivih dejanj neupravičene proizvodnje in prometa s prepovedanimi drogami, nedovoljenimi snovmi v športu in predhodnimi sestavinami za izdelavo prepovedanih drog po 186. členu kazenskega zakonika. Za to kaznivo dejanje je zagrožena zaporna kazen od 1 do 10 let. 8 izmed osumljenih do sedaj še ni bilo obravnavani za kazniva dejanja. 4 so že bili obravnavani za kazniva dejanja z področja prepovedanih drog, 3 izmed njih tudi za kazniva dejanja z elementi nasilja, 1 pa za kaznivo dejanje prepovedanega prehajanja meje ali ozemlja države. 4 osumljence smo danes 17.12.2020 s kazensko ovadbo privedli na zaslišanje k preiskovalnemu sodniku okrožnega sodišča v Mariboru, ki je zoper vse 4 odredil sodno pridržanje. Ostalim osumljenim smo pridržanje odpravili takoj, ko so prenehali razloge, zaradi katerih so jim bili odrejeni. Zaradi utemeljenih razlogov za sum storitve še več kaznivih dejanj z področja prepovedanih drog, kriminalisti sektorja kriminalistične policije Policijske uprave Maribor nadaljujemo zbiranjem obvestil in dokazov. O izsledkih te preiskave bomo okrožno državno tožilstvo v Mariboru obvestili naknadno.